Drage gledalke in gledalci televizije Exodus, lepo pozdravljeni. Spremljate oddajo Sveta vera, bodim vam luč. Oddajo, koromamo skozi leto vere. Kakor vsakič se združimo v molitvi. Gospod Jezus, pošli nam svojega svetega duha od očeta. Sveti duh, pridi in prenovi obličje zemlje. Sveti duh, razsvetljuj svojo lučjo naš razum. Sveti duh, zapiši v naša srca svojo postavo. Sveti duh, nemaj nas z ognjem svoje ljubezni. Amen. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas. Dragi prijatelji, še vedno ostajamo na gori Blagrov in poslušamo Jezusa. Pravzaprav je to vsebina našega krščanskega življenja, dokler smo v tem življenju. Biti z Jezusom, gledati ga in še posebej poslušati ga. Tisti prav gleda Jezusa, ki ga posluša. Jezus je večna očetova beseda, ki je prišla k nam kot človek, da nam po človeško govori. Jezus razodeva človeku človeka. Tukaj z veseljem povzamem odlomek iz enciklike sedaj blaženega Janeza Pavla II. Človeku odrešenik. Odlomek, ki govori o Jezusu, ki je pravi Bog in pravi človek, in o slehernemu izmed nas. Poslušajmo. Drugi vatikanski koncil je v svoji prodorni razčlenitvi današnjega sveta prišel do točke, ki je na vsem vidnem svetu najpomembnejša. Do človeka, ko je, kakor Kristus, stopil v globino človekove zavesti in se od znotraj dotaknil skrivnosti človeka, ki jo z biblično, pa tudi nebiblično govorico označujemo z besedo srce. Torej, duh Vatikanskega koncilja, Sveti duh, se znotraj dotika človeka in to je Kristusov dotik. Kristus, odrešenik sveta, je edinstveno in neponovljivo prodrl skrivnost človeka in je stopil v njegovo srce. Čudovito je to. Kristus je vstopil v človekovo srce. Srce človekova je Božja last. Kristus je v naših srcih doma. Res je, da Bog napolnjuje vse vesolje. Trojedini Bog, Oče, Sin in Sveti Duh. Vendar, kar zadeva stvarstvo, Kristus hoče prebivati v srcih ljudi. Zakaj? Povzemamo drugi vatikanski koncil, konstitucijo o cerkvi v sedanjem svetu, 22. vrstico. Predvsem na tej vrstici sloni nauk blaženega Janeza Pavla II., s katerim je osvojil tolika srca. Takole beremo besedilo koncila. V resnici samo v skrivnosti učlovečene besede res v jasni luči zažari skrivnost človeka. Samo v Kristusu moremo spoznati, kdo smo.
Naj si še tako globoko razmišljamo, proučujemo razne filozofije, če hočete, ali raziskave, kaj pomeni biti človek, antropologije. Edini poznavalec človeka je Jezus Kristus. On ve, kaj je v vsakem človeku in tudi ve, pa še posebej, kaže v svojem življenju in tudi v svojem nauku, kaj pomeni biti človek. To biti človek je pravzaprav naše delo. Smo že svoj čas rekli, človek je kakor skica. Ustvarjen je po Božji podobi, vendar pa človekovo življenje pomeni uresničevanje samega sebe, ne po svoji zamisli, ampak po Božji zamisli. Ker če smo po Božji zamisli, ker smo od Boga in Božji, bomo toliko bolj ljudje in svoji in pristni, kolikor bolj se držimo Božje zamisli. In Jezus je prišel ne samo, da nam to pove, kakšni naj bomo, ampak tudi je pokazal, kakšni naj bomo, še več nam daje tudi moč, da smo res ljudje. Današnje razčlovečenje govori in vpije k Kristusu. Pridi Kristus, Gospod, pravi Bog in pravi človek, in po svojem vzoru prenavljaj naša srca, da bomo resnično ljudje, ker v tem razčlovečenju, v osebnem življenju, pa v družinskem življenju, pa v življenju družbe, silno trpimo. Trpimo, ker smo otujeni sami sebi, ker ne živimo po Božji zamisli, ki je temelj našega življenja, hkrati pa tudi temelj naše sreče in naše vodilo. Pridi Jezus Kristus, Božji sin, sin človekov, Marijin sin, pravi Bog in pravi človek, pridi z močjo Svetega Duha in daj, da bomo vse bolj tebi podobni, s tem pa tudi vse bolj ljudje. To je pogoj za našo srečo. Pridi Gospod Jezus. In Jezus je tu. Ne nehamo te čudovite novice, te resničnost ne nehno poudarjati. Jezus je tu z nami, da nam pomaga pri tem uresničenju Božjega načrta, ki je hkrati tudi naš načrt in naše življenje. V resnici samo v skrivnosti učlovečene besede res v jasni luči zažari skrivnost človeka. Lepa beseda koncila. Skrivnost človeka naj v meni in v tebi, brat, sestra, zažari. Ne pa, da smo sebe žalostni ali drugega žalostni. Naj zažari skrivnost človeka. Vse, kar je na svetu, vse, kar je ustvarjeno, je zaradi človeka. Kakor sklika apostol Pavel, vse je vaše, vi Kristus, so vi Kristus pa Božji. To je čudoviti Božji načrt. Nadaljuje koncil, prvi človek, Adam, je bil namreč podoba prihodnjega, to je Kristusa Gospoda. Po Adamovi polomiji je Gospod napovedal novega Adama, rojenega od skrivnostne žene. To je Jezus, naš Gospod, novi Adam, ki vse prenavlja. Kristus, novi Adam, ravno z razodetjem skrivnosti očeta in njegove ljubezni, človeku v polnosti razodeva človeka in mu odkriva njegovo najvišjo poklicanost. Razodevanje očeta in njegove ljubezni. Zato je Jezus prišel. To nam hoče povedati in to nam nenehno dopovedujete. Jezus je ves v očetu in Jezus naš pogled usmerja k očetu, v njegovo skrivnost. Mi smo Božji, mi smo Božji otroci. Vsak človek je poklican k temu, da zaživi to Božje otroštvo in da doseže svoj končni cilj, ki je očetov objem. Torej, to je Božji načrt
In Jezusova naloga je, da nam kaže pot k očetu. Jezus pravi, jaz sem pot in resnica in življenje. Nadaljuje koncil. On, ki je podoba nevidnega Boga, je tisti popolni človek, ki je Adamovim otrokom vrnil bogopodobnost, popačeno začenši s prvim grehom. Človekova popačenost po tistem skrivnostnem in usode polnem padcu, kmalu po začetkih, ko je se Bog tako veselil svojih del, ko je človek obrnil Bogu hrbet, se je zgodila popačenost človeka. Je sicer še vedno ostaja ustvarjen po Božji podobi, vendar ta Božja podoba je iznakažena in Jezus nam svojim obličjem, svojim življenjem razodeva, k čemu smo poklicani in kakšen čudež hoče on narediti, da hoče to našo popačenost spremeniti v čim bolj popolno podobo, ki je njegovo obličje, ki je odsvit očeta. Bogopodobnost postaje tu Bogu vse bolj podoben, po Jezusu Kristusu, po njegovem nauku, po posnemanju njegovega življenja in še posebej po njegovi žrtvi našega odrešenja in poslanju Svetega Duha, to je smisel našega duhovnega življenja. In nadaljuje koncil, to so čudovite besede, ki so nenehno navduševale blaženega Janeza Pavla II. Koncil nadaljuje, ker je v Kristusu človeška narava privzeta, nepouničena, je že s tem tudi v nas dvignjena k dostojanstvu brez primere. Smo že dvigneni po gospodovem učlovečenju k dostojanstvu brez primere. Glejte, človekovo dostojanstvo, kako je teptano, ne samo z leve in desne, ampak tudi od nas samih v naših očeh. Ko sebe zaničujemo, ko se imamo za nič vredne, tukaj pa Bog človeku izkazuje dostojanstvo s tem, da Božji sin postane človek, da bi nas prepričal o našem dostojanstvu. Kajti on, Božji sin, se je svojim učlovečenjem nekako združil z vsakim človekom. Še in še naj bi o tej čudoviti resničnosti, ne samo resnici, resničnosti premišljevali. Torej Jezus, sin Božji, ki si zame postal človek, s tem si se tudi z menoj osebno združil. Gospod, razsvetli me, razsvetli moj razum, zlasti pa poživi mojo vero, da bom veroval, da si združen z menoj. Je pač tako, Bog je ljubezen. In ljubezen ne da miru sama sebi, dokler da doseže tega človeku, za kar je človek ustvarjen. Iz ljubezni za ljubezen. Ta čudež se zgodi po Jezusu Kristusu v Svetem Duhu. Jezus je s človeškimi rokami delal, s človeškim razumom je razmišljal, človeško voljo je deloval, s človeškim srcem je ljubil. Božja, neskončna, nedoumljiva ljubezen na človeški način. Premišljujmo, dragi prijatelji, to čudovito novico. Neskončna Božja ljubezen, ki se meni podarja na človeški, meni razumljiv in dojemljiv način. S človeškimi rokami je delal, s človeškim razumom je razmišljal, človeško voljo je deloval, s človeškim srcem je ljubil. To je torej teologija Jezusovega srca. Ali kakor pravi Pavel, zljubil me je in dal sam sebe zame. Rojen iz device Marije je v resnici postal eden izmed nas, v vsem nam enak, razen v grehu. Kako silno se je Bog, ki je ljubezen sama, ponižal in mu ni žal, da je postal človek, ostal Bog in vendar je človek in da je z nami na vseh poteh našega življenja
in da nas vodi k očetu. Kako nas Božji sin vodi k očetu? Razmišljali smo o blagrih. Blagri, tako pravi katekizem katoliške cerkve, slikajo obraz Jezusa Kristusa. Hočeš vedeti, kakšen je Jezus? Poglobi se v blagre. V vsakem blagru se odslikava Jezusova podoba. To je čudovit mozaik osmerih blagrov. Jezus je tisti ubogi ali ubogi v duhu, ki je oče, kateremu je Bog vse bogatstvo. Jezus je tisti. To je ta prvi in temeljni blagor, ki nosi vse. Bog je moj oče, Bog je moj zaklad in vse druge stvari so toliko vredne zame, da povzamem svetega Ignacija Lojolskega, kolikor me vodijo k Bogu ljubezen do Boga. Moje srce pa je pri Bogu. Bog, moja ljubezen in moj zaklad in moje veselje. To pomeni biti ubog v duhu, da se ne lepim na stvari tega sveta. In če pa jih že imam, da jih tako uporabljam, da bi bolj Boga ljubil in bolj živel Božjo ljubezen, to Božje življenje. To je temeljni blagor, ki nosi vse druge blagre. Jezus je krotak in iz srca ponižen, blagor krotkim. Jezus je tisti, ki je nosil v sebi tudi žalost nad zlom v svetu in je potrpel in molil. Jezus je tisti, ki je bil lačen žejem pravice, ki je hotel ljudem dati saj delček Božje svetosti, koliko pač jo morejo sprejeti, da bi res živeli lepo življenje. Jezus je usmiljenje samo. Jezus je tisti, ki je res čisti v srcu. Jezus je tisti, ki dela za mir. Jezus je bil preganjan zaradi hudobije tega sveta, ko so mu nasprotovali. In Jezus je bil zasramovan in za nas dal svoje življenje. In Jezus, ki je vse to, ki povzema vse blagre, govori. Govori sedaj iz večne blaženosti, ko je pri očetu in je z nami. Dragi moji, veselite se in uriskajte, ker je plačilo v vaših, v nebesih veliko. Jezus ve, kaj govori. Je v očetovi slavi in je z nami. O, da bi se pustili Jezusu prepričati. Blagri slikajo obraz Jezusa Kristusa. Je pa še več. Izražajo poklicanost vernikov, pridruženih slavi njegovega trpljenja in stajenja. Blagri pomenijo tudi osnovno usmeritev teh, bi rekli, paralelnih osem poti, ki so skladne med seboj. Po teh nam je hoditi. Blagri pomenijo, bi rekel, duha Božjih otrok, ki nas preveva in nas vodi. Te osnovne in temeljne usmeritve, brez katerih ne moremo biti ne kristijani, pa tudi ne ljudje. Glejte, gre za duha, v katerem smo. Duha, ko smo res želimo biti Božji, krotki, ko se trudimo sredi zla v tem svetu, ko krepenimo, da bi res bili dobri, da bi bili usmiljeni čistega srca, ki delamo za mir in združujemo in ki prenašamo tudi vse krivice v Božjem imenu, ker vemo, da nam je zagotovljena zmaga v Jezusu Kristusu, ki je za nas dal svoje življenje in smo mu skrivnostno pridruženi tudi v tem njegovem darovanju. Končno blagri odražajo hrepenenje po sreči. To je tisto, k tebi želim, moj Bog. To je naše hrepenenje. Blagri govorijo o nebesih. In za nebesa smo vsi ustvarjeni. Naš dragi blažni Anton Martin Slomšik nam kar naprej dopoveduje in ker je v Božji slavi prosi za nas, da bi se vendar zavedeli, da smo poklicani za blagre, ki imajo svoj triumf v nebesih. In da je to prav in da se splača ustrajati. Pa naj ti govorijo z leve in desne, da je to neumnost,
biti veren, se truditi za dobro in tako naprej. Ni res. Bog ima prav. Jezus Kristus ima prav. On je garancija s svojim trpljenjem in stajenjem, vsem svojim življenjem, da bomo dosegli blagre, ki nam jih že sedaj daje kot predokus, kot srečo v naša srca in da bomo nekoč resnično doživeli razcvet teh blagrov pri Bogu, pri Očetu. Če nadaljujemo sedaj o govor na gori, ki govori seveda o svojem večjem delu, o postavi, o zapovedih, moramo najprej to reči, da so zapovedi kakor smerokazi. Na poteh ali križiščih našega življenja, ki nam kažejo to smer k Bogu. Osnovna usmeritev in duh, ki naj nas preveva, to so blagri. Vendar pa je potrebno tudi, so potrebne tudi posebne markacije, ki povedo, tako delaj, tako misli, tako govori, tako živi in ne prestopaj te meje, ker to ni dobro. Uresničuj samega sebe po Božjem duhu v pokorščini Božjim zapovedim. Božje zapovedi so pa zelo konkretne. Če o blagrih rečemo, da so nekako bolj duh, ki nas preveva, tisti globinski in čudoviti nebeški navdih, ki nas vodi in nas vabi v čisto luč, so Božje zapovedi na zemlji in to zelo konkretne. Tako da rečemo, kristjan ima v sebi duha blagrov, pa tudi duha Božje konkretnosti, ki se nam včasih zdi tako, bi rekel, preveč otipljiva. Nekje bi želeli, da je Bog bolj, tako malo bolj megleno, da govori in da nam dovoli sedaj to ali ono drugo stran pot, da bi pa živeli po svoje. Poslušajte, če ima vsak aparat, ki ga kupimo, svojo skico oziroma navodilo za uporabo in je noro ne ravnati se po navodilih uporabe, je tem bolj, ko gre za človeka, ki je živo bitje, pa niti ne govorim sedaj kot veren človek, ampak za človeka kot živo bitje velja tudi neko pravilo in to pravilo je treba spoštovati in to je v vesti in zavesti vsakega človeka. Res pa je, da prav zaradi izvirnega greha, pa okolja, pa različne vzgoje in človek je sam v sebi tudi nekem blodnjaku po izvirnem grehu, težko najde potem te prave markacije, čeprav so mu položene v naravo. Piše katekizem, v dejanskem stanju sta grešnemu človeku potrebna milost in razodetje, da bi religiozne in nravne resnice mogli spoznati vsi in brez ovir, s trdno gotovostjo in brez sleherne zmotne primesi. Naravna postava priskrbi razodeti postavi in milosti podlago, ki jo je pripravil Bog in je uglašena na delovanje Svetega Duha. V vsakem srcu je zapisana Božja postava, res pa je v mnogih srcih je precej ali docela v velikem delu zabrisana, zastrta. Zato je potrebno razodetje. In to so te tako znane table postave, ki jih je prejel prerok Mojzes, veliki voditelj izvoljenega ljudstva, da jih posreduje Božjemu ljudstvu zbranim pod Sinajem. Bog je zapisal na tabli postave to, česar ljudje niso brali v svojih srcih, tako nam govori sveti Avguštin. To, kar je zabrisano v srcih, kar ljudje niso mogli razbrati v srcih, je Bog zapisal posebej na tabli postave. Po krščanskem izročilu je postava, ki je sicer sveta, duhovna in dobra, vendar še ne popolna. Postava, se pravi zapovedi stare zaveze, so kakor nekakšen vzgojitelj in kaže na to, kaj je treba storiti
Vendar pa zapovedi, kakor jih Bog razodeva, govorim o razodetih zapovedih po Mojzesu, zapovedi same povedo, kako naj živimo, ne dajo pa moči, da bi mogli to živeti. In tako vzklika Pavel, da se po postavi, in on je to kot zelo učen farizej dobro poznal, se kaže to, kako naj bi živel, vendar pa hkrati čutim nemoč v sebi in postava v svoji luči razgalja tudi to nemoč oziroma ta moj greh, ko prestopam to, kar mi postava govori. Vem, kaj mi je storiti, vem, kako moram misliti, govoriti, delati, živeti, glede, pa vendar ravnam drugače. In tukaj Pavel slavi Kristusa, ki daje milost, ki daje moč, da morem to, kar mi Bog, bodi zahvaljen, govori po teh markacijah, po teh smerokazih, da morem to tudi živeti. Bogu hvala za 10 Božjih zapovedi. Bogu hvala. Tako bi morali mi vsi ljudje vzklikniti, ker so zapisane v naših srcih. Kristijanom posebej razodeta in to naj se razglasi vsemu svetu po Mojzesu v stari zavezi. Bogu hvala, da imamo markacije, da imamo Božjo navigacijo. Bogu hvala pa, da je poslal svojega sina, ki nam je po človeško približal te zapovedi v govoru na gori in da nam daje tudi moč. Milost in resnica sta prišla po Jezusu Kristusu. Resnica Božjih zapovedi in moč, da moremo to izvrševati. Torej, starozavezna postava je priprava na evangelij. Evangelij pa prinaša ne samo polnost resnice, ampak tudi milost. Evangeljska postava, nadaljuje katekizem, je tudi delo Svetega Duha. Evangeljska postava, ki jo prinaša Kristus, novi Mojzes. Ne zgolj človek, ampak Božji sin, ki je postal za naš človek. On, ki gleda očeta, ker je sin, prihaja iz luči, da nam prinaša luč. To je sijaj postave, ki se je razodela v novi zavezi, v Jezusovem oznanjevanju, posebej govoru na gori in v njegovem življenju. Ta sijaj luči se nam podarja v Svetem Duhu, tako da to, kar nam Kristus v govoru na gori govori, ko povzame Božje zapovedi, jih poglobi, dopolni, da imamo za njih izpolnjevanje tudi moč, to pa je delo Svetega Duha. Kakor beremo v stari zavezi, z Izraelovo hišo bom sklenil novo zavezo. Svoje postave bom dal njihova duha, njih srca jih bom zapisal. Jaz bom njihov Bog in oni bodo moje ljudstvo. Kristus, kot novi Mojzes, ki nam ne na Sinaju visokem sredi blisko in groma posreduje 10 Božjih zapovedi, ampak po nižnosti Galilejskega hriba bi lahko rekli, ko so okrog njega zbrane množice, posreduje v Svetem Duhu, v njegovi milini in hkrati njegovi moči na poglobljen in dovršen in poln način Božje zapovedi. Nova postava je milost Svetega Duha, dana vernikom po veri v Kristusa. Kaj to pomeni? Če molimo k Svetemu Duhu, če smo odprti k Kristusu, vsebini njegovega govora na gori, in če molimo k Svetemu Duhu, nam zapovedi ne bodo težke. Tako pa je, glejte, če nisem človek molitve, če ne premišljujem Jezusovih besed, nekje občutim se kot novi jarem, da je še hujši, še težji, ker je pač še bolj radikalen. To pa je tisto, moram to, pa moram to, pa moram to in se nekje čutim pod novim suženstvom.
To je postava duha, govor na gori. Jezus, ko razlaga zapovedi, daje tudi svetega duha. Molimo k svetemu duhu, da bi se naša srca spreminjala in da bi z vsem veseljem izpolnjevali Božje zapovedi. To je naš privilegij, ne pa da moramo biti dobri. Pa to je neumnost. Govorjenje, moram biti dober. Škoda, ker mi ni dano, da bi bil slab. Vse si lahko slab, če hočeš biti v svoj nesrečo, sedanjo in večno. Torej, Bogu hvala za smerokaze, pa Bogu hvala, da je to luč, da je sijaj Božje slave in da je v tej luči Božjih zapovedi tudi moč, da moremo z veseljem spolnjevati Božje zapovedi. Tako, torej, je to, lahko rečemo, osnovna listina krščanskega življenja. Ta govor, Jezusov govor na gori, vsebuje vse zapovedi, ki so prikladne za usmiranje krščanskega življenja. Bom sedaj bral še nekaj stavkov iz katekizma. Evangeljska postava, se pravi Jezus govoru na gori, ko razlaga Božje zapovedi, evangeljska postava dopolnjuje, izboljšuje in presega staro postavo, ter jo vodi do njene popolnosti. Evangeljska postava v blagrih dopolnjuje Božje obljube, ko jih dvigne in naravna na nebeško kraljestvo. Obrača se na tiste, ki so pripravljeni z vero sprejeti novo upanje, na uboge, ponižne, užaloščene, čiste v srcu, preganjane zaradi Kristusa, in tako začrtava presenetljiva pota Božjega kraljestva. Evangeljska postava dopolnjuje zapovedi starozavezne postave. Govor na gori še zdaleč ne odpravlja mravnih predpisov starozavezne postave in ne zmanjšuje njihove veljavnosti. Pač pa iz njih prikliče skrite moči in stori, da se iz njih dvignejo nove zahteve. Evangeljska postava razodeva celotno Božjo in človeško resnico starozavezne postave. To je polna luč, ne bojmo se te luči. To je polna luč, luč o človeku, luč, kateri res lahko postajamo bolj in bolj ljudje. Evangeljska postava ne dodaja novih zunanjih zapovedi, marveč gre prav do tega, da prenovi korenino dejanj srce, kjer človek izbira med čistim in nečistim, kjer se oblikujejo srcu vera, upanje in ljubezen, z njimi pa tudi druge kreposti. Poudarek je srce. Starozavezna postava je bila vsaj v to je šlo vse bolj, čeprav bi ne smelo, v zunanjem izpolnjevanju zapovedi ali prepovedi. Pa srce je bilo pa daleč od tega. Tukaj pa nam Gospod po Svetem Duhu postavlja v srce, v našo notranjost, da se veselimo Božje poti, Božje postave v naše srce in ta Božja postava po duhu ljubezni podeljena in potopljena v naša srca, nas notranje spreminja in to je ta transformacija, to je ta spremenitev človeka, po kateri tako krepenimo in če je ni in je ni, toliko bolj trpimo. Gre za notranjo spremenitev srca. Jezus pravi, iz srca prihaja vse. Iz srca prihaja. Srce je tisto, glejte, za kar gre v našem življenju. Tako evangelij privede postavo do njene polnosti s posnemanjem popolnosti nebeškega očeta. Bodite popolni, kakor je vaš nebeški oče popoln. Z odpuščanjem sovražnikom, z molitvijo za preganjavce po vzoru Božje velikodušnosti. To zmore samo Bog. In Bog nam daje to milost, da zmoremo te čudeže. Velikodušnosti po Božji meri, da smo dobri do vseh ljudi,
da odpuščamo vsakemu človeku, da pomagamo tudi sovražniku, da molimo za sovražnike, da smo čisti v srcu, da smo do vsakega človeka dobri in dobrohotni. In potem tudi poglablja Božja postava, prakticira dejanja bogoslužnosti, miloščino, molito in post, da jih naravnava k očetu, ki vidi na skrivnem, da naše duhovno življenje in nek formalizem, pač molitev nekaj zdrdram in post pač na zunaj in pa miloščina spet na zunaj. Ampak da je srca, da je pred Božjimi očmi, da je služenje Bogu in Bog se tega veseli, ko vse delamo pred očmi nebeškega očeta, ne pa da bi to videli ljudje. In končno, Božja postava vsebuje odločno izbiro med dvema potema. To ni malo tu, malo tam. Ali levo, ali desno. Ali Božjo pot pod zveličanja, ali pa pot pogubljenja. Tako je. Tako nam govori Kristus. To ni sedaj, kdor bi hotel, pa tako. Zbira je tvoja, izberi življenje. Smo slišali že v stari zavezi. Odločna izbira med dvema potema in dejansko izpolnjevanje gospodovih besed. Poznamo to primer ob koncu govora na gori, kako je nekdo gradil stolp in ga je gradil na pesek in kakšna podrbija je bila na koncu. To ne sme biti. Bog je stvaril človeka, da je hiša človekova na temelju Božjih zapovedi in na izpolnjevanju Božjih zapovedi. Potem smo ljudje. Končno je pa zlato pravilo, ki velja za vsakega človeka. In temu mislim, vsak človek zdrave pameti, tudi neveren, mora pritrditi. Vse, kar želite, da bi ljudje vam storili, storite tudi vi njim. To je namreč postava in prerok. Pa prosim, naj kdo temu ugovarja. Naj kdo temu ugovarja, če je zdrave pameti. Bom še enkrat ponovil, želim to tudi pribiti v duhu evangeljske postave, ki nam jo približuje Jezus Kristus z besedami in svojim življenjem in v moči Svetega Duha. Zlato pravilo. Vse, kar želite, da bi ljudje vam storili, storite tudi vi njim. To je namreč postava in prerok. Z drugimi besedami, to je ljubezen. Brez ljubezni, predragi, pa ne moremo živeti in ne bomo preživeli. Za ljubezen gre v govor na gore. Ljubezen na vsakem koraku naše življenje. Naj nam Marija, ki je s takim veseljem spolnevala Božje zapovedi in uresničevala blagre ob svetem Jožefu, dokler sta bila skupaj, naj nam Marija in sveti Jožef, pa vsi sveti apostoli in svetniki izprosijo treznost duha, da bomo z veseljem hodili po poti blagrov, po poti evangeljske postave. Amen.